Koper je blizu Izole. Ne samo geografsko, ampak tudi po priimkih. To smo v prejšnjem videu ugotovili kar iz podatkov. Iz gradnika zbirke podatkov smo naložili podatke o pogostosti priimkov po občinah. Tule so 192 občin in podatki o pogostosti 200 v Sloveniji najbolj pogostih priimkov. Besedo pogostost sem v prejšnjem stavku uporabil kar trikrat, ampak lahko bi jo celo štirikrat. Namreč preden, karkoli naredim s podatki, jih pogosto rad pogledam. In zato uporabim gradnik tabela. Ok, nazaj na Orange. Med občinami sem izmeril razdalje. In zato, ker imajo občine različno število prebivalcev, uporabil kosinusno razdaljo. Potem sem podobnosti med občinami raziskal v gradniku hierarhično gručenje. V tem gradniku so občine, ki so med sabo podobne, urejene v nekakšne grozde. Recimo Velika Polana, Lendava in Črešnjevci so skupaj. Če pogledam na vse z malce odmika, vidim, da imam dve veliki skupini občin. Kje se nahajajo, še najlažje pokažem na barvnem zemljevidu. Prikaz podrobnosti bom izostril in namesto v pokrajinah ga bom pobarval po gručah. Zanimivo. Po priimkih se Slovenija razdeli med Štajerce in ostale. Pravzaprav niti ne vse Štajerce, ampak samo tiste od Drave naprej. Zdaj si bom malce uredil zaslon. Na levo bom dal rezultate gručenja, na desno pa zemljevid. Pri obeh pa zaradi preglednosti skril levi del gradnikov, kjer so njune nastavitve parametrov. Tako, sedaj se lahko poigram in občine s premikom razdelilne črte ločim recimo v tri skupine. Zahod Slovenije tako dobi novo rdečo skupino med Celjem in Mariborom. Na zemljevidu je sicer tudi nekaj manjših občin z netipičnimi priimki glede na regijo. Naprimer Brda ali pa Loška dolina. Ampak vse ostalo zgleda lepo urejeno in popredalčkano. To je kar presenetljivo. Zato, ker pri gručenju nikjer nisem uporabil podatkov o lokacijah občine. Razdalje med občinami sem izračunal samo na podlagi pogostosti priimkov. Če sta si dve občini blizu v resnici, sta si blizu tudi po priimkih. Ok. Grem nazaj in razdelim Slovenijo po priimkih še naprej. Tokrat na štiri gruče. Med novo, rdečo in modro skupino se pokaže meja na Muri. Prekmurci, tu na mojem zemljevidu v modrem, živijo prek Mure. Glede na ostanek Slovenije, Prleki v rdečem pa so na tej strani Mure. In Prleki ne marajo, da jih imamo za prekmurce. Prepričani so, da je to čisto drugo. Tu vidimo, da je to v bistvu res. Gorenci, Dolenci in Primorci so si po priimkih bolj podobni, kot so si Prekmurci in Prleki. Oni namreč, kot kaže naše gručenje, prej razpadajo v dve ločeni skupini. Meni je sicer še vedno zanimivo, kako dobro se upadajo gruče po priimkih sorodnih občin s geografskimi regijami Slovenije. Za konec samo še enkrat pogledam potek moje analize. Torej, prebral sem podatke, jih pogledal v tabeli, nato pa med občinami izmeril razdaljo in na podlagi teh uredil občine v gruče. V gradniku za gručenje sem določil, koliko gruč me pravzaprav zanima, recimo tri, in te podatke prikazal na barvnem zemljevidu. Namreč, če tako uporabljam gradnik hierarhično gručenje, ta odda vse podatke, vključno z informacijo o gručah. To lahko vidim, če na izhod hierarhičnega gručenja dodam tabelo. Tu je zdaj nova kolona, gruče. Podatke o pripadnosti gruči potem uporabim v barvnem zemljevidu. Tu. Lahko pa bi v tem gradniku prikazal tudi, kje so slovenske pokrajine. Tako. Ali pa recimo pokazal, kje je Slovenija najpogosteje poseljena. S tako enostavnimi podatki, kot so števila pogostih priimkov po občinah, se očitno da odkrivati geografijo Slovenije. Kar je neverjetno. Kaj vse nam lahko razkrijejo enostavni podatki.